Podcast Gobec je nazaj in prvič odbojkarsko barvan. Klemen Čebulj, hvala, ker si za čas. Z veseljem. Kako si? Priprave v polnem teku? Ja, priprave so zdaj v polnem teku. Mislim, da imamo kar en fajni ritem zdaj pred tem svetovnim prvenstvom doma. Da se probamo čim bolj pripraviti na to svetovno prvenstvo. Jaz upam, da bojo tudi gledalci tisti, ki bojo prišli in nas nekako podpirali. Vsaj toliko, kot so nas na evropskem prvenstvu, ki vemo vsi, da je bilo res vrhunsko vzdušje in tudi po njihovi zaslugi smo dejansko osvojili in prišli tako daleč, kot smo. Tako da ja, res si želimo enega takega vzdušja še enkrat. Se čuti potem, ko veš, da boš igral doma svetovno prvenstvo, se čuti malce tiste napetosti. Malo drugače se začne verjetno priprave, kot če je prvenstvo doma, kot pa če je kje druge, ali ne? Pa kaj pa vem, meni je tako, no, meni je ta prvenstva doma so meni vedno tako, no. Ti daje neko dodatno energijo za reč, ne. Se bolj zavzameš za vse skupi. Ne, da se ne bi prej, ampak ti daje neko dodatno moč. Jaz mislim, da ni nekaj, vse osebno jaz ne čutim za nekega pritiska. Ampak res, tisto dodatno energijo, dodatno zbranost mogoče. Veš, da imaš domače na tribunah, ne, da gledajo pred televizori in ti daje neko fajno energijo. No. 2017, ko je bilo prvenstvo, evropsko prvenstvo, takrat doma, na začetku še ni bilo toliko gledalcev. Ne? Recimo tiste prve tekme, se spomnim, ko smo imeli prvih tekme, je bilo, ne vem, 3-4 tisoč, potem 5. Vsako tekmo, ko so bile boljše igre, je bilo več. Pričakuješ, da bo tokrat, recimo skupinski del, traja tukaj samo 3 tekme, ni 5 tekem, ne? Da bo že od prve tekme dalje, da bo do prve tekme dalje Stožice razprodane. Ma, ne vem, kaj pričakovati dejansko. Takrat tisto evropsko prvenstvo doma je bilo res nekaj posebnega. Trajalo je tudi dosti časa. Dejansko si lahko preklical nekako gledalce v dvorano. Vemo, da nismo začeli prav nekako blisteče. Potem imeli malo sreče na koncu, ampak gledalci so začutili to energijo nekako in se je Slovenija res združila. Takrat tisto evropsko prvenstvo 2019. Je pa tudi tak, ne, to prvenstvo v Sloveniji, pa potem tudi naslednjo na Češkem in na Poljskem, podobno v skupinskem delu, ne najbolj blesteče predstave, potem pa bolj kot je šlo za res boljši ste bili. Tukaj pa za ne bo nekega prostora, recimo za uigravanje, ne. 3 tekme samo v skupinskem delu, takoj moraš biti na vrhunskem nivoju, težki nasprotniki, Kamerun, Nemčija, Francija. Ja, zdaj ni časa, zdaj je res. Jaz mislim, da se moramo res najbolj optimalno pripraviti, uigrati, da potem ne bo nekih kiksov, kot mogoče so bili v prejšnjih letih. Pač res mislim, da igramo prvo tekmo s Kamerunom, ki bo tista zelo pomembna in potem Francija in Nemčija. Jaz mislim, da bo že tam Nemčija, oziroma Francija, Nemčija že kar lepo polna dvorana in nam bojo tudi gledalci pomagali pri tem, da naredimo nek dosežek tudi že v skupinskem delu. So Francozi po tvojem mnenju prvi favoriti? Ma, zdaj, po zadnjih rezultatih, kot jih dosegajo in kakršno igro kaže, jaz mislim, da so kar oni res prvi favoriti. Imamo tu, kaj, olimpijski prvaki, zdaj so zmagali to svetovno ligo in jaz mislim, da so lahko kar na papirju. Pa star znanec na klopi, ne? Andrea Gianni, selektor, s katerim ste prvič osvojili srebro na evropskih prvenstvih, zagotovo ga vi dobro poznate, pa tudi on vas, ne, reprezentanca se od takrat, od 2015, se je spremenila, ampak tudi ne toliko, ne? Ja, mislim, Andreja ga poznamo vsi, on pozna nas, vsekakor svetovna odbojka, oziroma rečemo temu, evropska odbojka, se je spremljena skozno, v bistvu, tako da pač treneri tu zdaj ni nekih znanstvenih fantastik za odkrivati. Tako da jaz mislim, da so Francozi kar dobro zbrali na klopi selektorja. Misliš, da bi se ta zgodba, odbojkarska pravljica, lahko rečemo, pred tem niste bili niti ne tako, ni bila Slovenija niti vedno na evropskih prvenstvih, na to pa 3-krat srebro na zadnjih 4 prvenstvih, da bi se začela, če ne bi bilo Džanija, ali je vse skupaj se nekako poklopilo takrat, tudi vi kot igralci, kot selektor? No, jaz mislim, da se je kar fajn poklopilo vse skupno. Težko bi zdaj nazaj lahko karkoli rekli. Vemo, da do takrat nismo prav kaj dosti osvojili, če lahko temu tako rečemo. In potem se je neka naša zgodba začela od tistega leta 2015, ko je prišel Andreja k nam v reprezentanco in tudi njegov štab. Tako da ja, jaz mislim, da smo imeli kar srečo, no, da je takrat
se je reprezentanca pač odzvala na naše prošnje nekako tudi malo, da pripelje tujega trenerja. Želeli smo Italijana in to so do vse meje izkoristili. Mi smo to do vsake meje izkoristili in mislim, da je tudi on kar lepo takrat izkoristil tisto prisotnost na naši klopi. Gle, tako potem, ko razmišljam, te tri srebrne medalje, ne, dobro, na YouTube si lahko malo več privoščimo, prekleto zlato se izmika, ne, ampak če na koncu, če pogledaš nazaj, če bi recimo enkrat bil evropski prvak, pa te potem več ni nikjer, ne, bi vsi rekli, mogoče se mi je poklopilo nekaj slab dan ostalih, bla, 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 ne, ampak pokažeš pa neko konstantnost s temi srebrnimi medaljami, čeprav vem, da kot tekmovalec, kot si, ne, pač si želiš to zlato, ne? Ma jaz bi zamenil vse tri za eno zlato. A bi menil? Na seveda. Ker pač vem, mogoče je bila edino prvo srebrno, da je bilo uno wow, super, fino, ful, a drugi dve si ful razočara, ne? Ker pač veš, da si šel po to, da si imel možnost in sploh to recimo zdaj 2019, ko smo igrali v Sloveniji, jaz mislim, da če bi takrat igrali tudi finale v Sloveniji. 19 je bilo... A 19? Ja. 19 je bilo v Sloveniji. Mislim, da bi, če bi takrat igrali tisto, še v tisto v Stožicah, jaz bi kar lahko se nadejali zlatega, no? Ker je pač res bila to vzdušje in vse odzadi, kar je bilo res na vrhunskem nivoju. Mešam se, skup v glavi, 2017 je bil Eurobasket, pa prvenstvo na Poljskem, ne? Takrat. Ja. Ja, to sem te tudi htel vprašati. Misliš, da bi bilo takrat zlato, če bi še potem, če se ne bi selili v Pariz, ne? Ampak je bila, lahko rečemo, takrat selite en narodov v Pariz, ne? Koliko Slovencev je bilo takrat v Parizu tudi? Pa ja, mislim, takrat sicer kolikoli jih je bilo, so jih dali gor pod streho, da jih v bistvu mi niti nismo videli, dvorana je bila res ogromna. Tudi neko zvočenje je bilo tako čudno za reč, ker je bilo res unam glasba. Pa tudi osvetlitev recimo taka, ne? Ja, jaz sem gledal po televiziji, je bila kar netipična, ne? Ja, osvetlitev je bila res taka netipična, uno. Gledalci so bili vsi zatemnjeni in glasba je res nabila na polno. Mislim, kar mogoče mi nismo bili vajeni tega, reprezentance so že igrali nekaj tekm pred tem v taki dvorani, tako da jaz verjamem, da bi bilo drugače, če bi igrali v Stožicah. Ja, to je potem tisto bolj NBA varianta, ne, ko zatemnijo občinstvo, samo parket je osvetljen, ne, pa ja, glasba. Show je bil. Je potem lažje po eni strani, tako ste imeli zdaj na zadnjem prvenstvu, da dejansko že igraš pol finale v neki dvorani, tako ste vi igrali s Poljaki v Katovicah, predtem pa v Ostravi, ne? Ja, mislim, da je sigurno je lažje, samo tudi tu je zdaj bilo pač, mi smo se malo ugasnili v tistem tretjem, četrtem setu, ki smo že imeli 2-1. In pač ja, nažalost. Pač, če se vrne nazaj, takoj bi zamenil. No. Jaz, ko gledam tisto finale, ko se spomenijam 2019, ne? Tako ste začeli prvi set, pa ko ste ga dobili. Ne? Jaz sem si rekel v glavi, ko sem gledal, pa to bo 3-0, pa kar naenkrat. Pa kar več naenkrat ni šlo. Ne? Ma vem, mislim, to je, taki momenti so. Ne? In če se po tistem momentu nekako ne vrneš nazaj takoj, je pol težko, ne? Priti nazaj s časoma. Tako da. Prvi set smo res super odigrali, pol pa se je malo vse podrlo, malo smo postali nervozni, malo neočakani in tako je potem šlo samo navzdol. Kaj pa potem ta finale v Katovicah, omenil si 2-1 v setih, ne? Pa ne nazadnje, potem tudi v zadnjem setu ste imeli žogo za 4-0, ne? Ko se igra do 15, takrat, če bi prišli na 4-0, bi verjetno bilo bistveno lažje naprej, ne? A to je spet vsak... Kaj bi, če bi, ne? Kaj bi, če bi, ja. Tako da težko je zdaj govoriti. Jaz niti se nočem kaj dosti spominjati nazaj, ki se nekako že prespal to in če bi, če ne bi, nismo, ne. Prej sva se ravno pogovarjala, da si po finalu kršal v Šešov, ne, kjer igraš klubsko. Jaz se pa spomnim, potem po finalu smo sedeli v lobiju in je bil Vinko, ne, Dejan je bil tam in je prišel en Poljak, ne spomnim se kateri. Mislim, da so soigravce, ali pa sta bila soigravce. Pač se veš, kaki so bili Poljaki po tistem, pač na tisti podelitvi, da so kar krepko nekaj spili in prišli resno pijani na podelitev in potem so bili v lobijo isti, ne. In pride do Vinkota in mu samo je govoril, what is this, kurba? Every time you beat us in the semis and then you lose the final. What is this, kurba? Yes, samo to je ponavljal, ne. Of course. mislim, oni so itak že imajo neko, kaj jaz vem, se vsi govorijo, da smo mi za njih na evropskih prvenstvih ko neka
nerešena uganka. Jaz ne vem, zakaj se vedno tako zgodi s Poljaki. Zdaj, če bi rekel, če bi igrali s Poljaki v finalu, mogoče ne bi to ponavljalo. Ja. Ampak, ja, ne vem, nekako nam te ližijo, nekako se napalimo na njih in pač zvlečemo to zmago. Pol finalu pa se zgodi, kar se zgodi. Ne. Pa že takrat 2017, takrat si ti zaradi poškodbe spustil prvenstvo, ne? Ste premagali dejansko Poljake pri njih doma, ne? Pa potem izpadli proti Rusom. Ja, takrat je bilo kar tako leto, da bi rekel mogoče tudi, da ne bi niti hotel več igrati za reprezentanco. No, tako, v takem smislu, ki smo imeli trenerja, ki ni glih nam kaj dosti pomagal, da bi reprezentanca stopila skupaj. In jaz sem takrat imel malo natrgano trebušno mišico in sem se tudi pa zavestno odločil, da rajš ne grem na evropsko prvenstvo. Ampak ne samo zaradi poškodbe, tudi zaradi trenerja in tako mi ni najbolj sedlo vse skupaj, kako je bilo izvedeno. Tako da ja, no, pač pred tem smo imeli še mi tisto svetovno prvenstvo, ki je bilo organizirano Poljska, Italija, če se ne motim. In je tudi bilo tako, ne, vse malo nezaželjeno. No. Tako da... Kaj je bilo vse, pač rekel si, selektor je bil glavna stvar, zaradi česar si razmišljal, da ne bi več igral? Pač tisto leto, no, dokler bi bil on... jaz si nisem želel več v reprezentanci nastopati, tako da... Si odpovedal vodilnim to? O se ve, vsi, mislim. Ni bajna skrivnost, ampak ne bojo zdaj gledalci sedli tega. No. Ej, ne, se pač ne gremo v podrobnosti, ampak je potem dejansko še potem huje, da dve leti pozneje prideš v finale in te on premaga dejansko, isti selektor. Ja, veš, ni lahko pojest takih stvari, ne. Valjda si razočaran nerealno, ampak se zgodijo take stvari, ne? V športu pa predvsem. Ne? Zdaj razmišljam, ko si razlagal Poljska, pa svetovno prvenstvo, Poljska, pa Poljaki imajo dva od treh prvenstv, gostijo Zihar, ne? Več imajo se, mislim, tudi sami oni že pravijo, vse njim je lepo vse, ampak dajmo neki, dajmo jim kam iti, ne? Vse na Poljskem se dogaja, dejansko, no. Pa zdaj spet, isto v Katovicah bo zdaj zaključek svetovnega prvenstva, ne? Ja, tam, ko ste igrali, isto žensko, mislim, da evropsko prvenstvo, ne, svetovno prvenstvo, žensko, je isto na Poljskem. Poljska, ne vem, katere tri države so še zraven, ampak spet je Poljska vmes. Ne, na Poljskem se res dogaja čist preveč stvari. Ne gremo kam, gremo, ne vem, v Ameriko ali pa Kanado ali kaj pa vem, kamorkoli, samo ne na tej Poljski. Miš, da gre to, ne vem, da gre ta evropska pa svetovna organizacija, da gre zaradi tega, ker pač so fiks, da bodo imeli polne tribune, ker so pač Poljaki nori na odbojko, ali pač ne vem, zakaj se odloči. Pa jaz mislim, da tudi če bi bilo organizirano kje drugje, vseeno svetovno prvenstvo je svetovno prvenstvo. Ne. V Braziliji je verjetno tudi bilo polno. Sigurno. Amerika, jaz verjamem, da bi tudi ne bilo prazno. Ja. Tako da ne vem, pač ok, zdaj bi moglo biti potem takem v Rusiji, zaradi vseh stvari, ki se dogajajo, ja, pa če je predstavljeno. Ne. In mogoče tu malo tudi, ok, tu smo lahko zdaj malo tudi nekako mi na dobri žogi zdaj, da pač je to prvenstvo doma. No. Zdaj, če je še zraven pa Poljska, pa to leto naj bo. No. Ne, govoriva non-stop o Poljakih, ampak ne moram mimo tistega polfinala, ker tista pa nekaj najbolj norega, kar sem jaz videl tista tekma, pa za tiste, ki imajo slabe živce, pa res ni bila, ne? Ja, tista tekma je taka posebna. Za me je najboljša odbojkarska tekma, kar si imel gledal. Ne vem, ne spomnim se boljše. Ma jaz se niti ne spomnim kaj preveč, jaz se samo spomnim tistih drugih. Ti si igral, ne? Ja, jaz se ne spomnim kaj dosti tako. Se spominjam samo kakih izsekov iz tekme. Vem, da smo ful slavo začeli prvi set in da smo se pol nekako zbudili in pač odigrali tako, kot smo nekako navajeni od nas, da igramo, ko igramo skupaj. No. Ampak ja, tam je bilo nekaj posebnega, zato ker so bili res tisti challenge po, ne vem, 5 minut, res dejansko 5-minutni in ne vem, kaj so tam delali zadi, ampak... Mi smo se potem hecali po tekmi, ne? Da pač enostavno nekateri posnetki niso bili tiste akcije, ki so dejansko se zgodile. Ne? Pač drugi challenge, ko ste imeli drugo med jogo v četrtem nizu, ne? Je dejansko Poljak priznal, da se dotakno, se spomniš tega, da je dvignu roko, da se dotakno v bloku, potem najdejo posnetek, kjer kao ni dotika. Ja, to je mimo segrajec. On je tisto rekel, ja, da se je dotakno žoge, da je pač vel, da je konec, ampak da, ne vem, vse je bilo, po mojem, samo se ni dobro videlo na challenge, veš, kaj tam challenge je tu i tako malo. Veš, kaj po mojem so frame brisali.
Frame so rezali, tisti frame, ko se dotakne, so zrezali ven parol ali da. Ne, tam je trajalo ful preveč časa, res, ampak... Koliko je bil tisti, veš točano časovno, koliko je bil ta zadnji niz, koliko je trajal? No, ne vem, mislim, da je bil ful. Koliko je bil 35, nekaj takega? Ma, če ne več celo. Še ne celo več. Ja, mislim, 42. A še, se tudi tretji je bil dolg, ne? Ne, ma tretji je bil dolg ne zaradi challenge, ampak zaradi točk, ne, ki ja. Smo igrali isto do, ne vem, 33. Ne. Ja, oni pa res bil. Oni so bili tretji challenge potem bil. Oni so tudi na zadnjo medžogo so challenge imali, ne? Ja, ja. Kaj za prestop, za prestop tonata, ja, ne? Tone, ja, ampak pa tam ni se, bilo več nič. Prej sem se pogovarjala, prej sem začela snemati tvojega challenge-a pri servi, takrat na enem nizu, ko se je tekma dejansko lomila, ne? Ko si ti rekel, da pač žoga je zihar noter, ne, vzame v challenge. Ma ja, mislim, klico je te challenge, kot da jih imamo po 10 na 7, a pol ne bi klico za enega takega, ki je res žoga gre blizu črte, pa res ne vidiš, ne. Pol sem ga lepo napisal, da kaj kliče, so vse drugo kliče, a zato ne kliče, razumeš. Sreče je bila dobra žoga in pač je šlo v našo korist. Ej, misliš, da Poljaki predn grejo spati pogledajo pod pojeslo, če so Slovenci spodaj? Ne vem, oni nas imajo itak preveč, po mojem, že res. Jaz upam, da zdaj ne bomo igrali s Poljaki do polfinala. Ali pa do finala, rečemo. Ja, ali pa do finala, ja. Mi je pa zanimivo, ko sem razmišljal, ko sem se spominjal vsega tega iz Katovic, ne, se mi pa zdi, da tista tekma v Katovicah mi je bil prvi občutek, da gre svet nazaj v normalo. Spet polne tribune. Pač na tribunah praktično noben ni imel mask, noben ni imel česar, vzdušje tako, kot more biti. Nekako si dobil občutek, da je tisto pač tisto COVID s, da je šlo mimo in dejansko gremo na tiste ustaljene tirnice. Pa ja, jaz mislim, Poljaki so itak bili, že, še tudi so zdaj, no, ker pač živim gor, so ful bolj sproščeni glede tega. No. Jaz ne vem, tam res ni takih kontaktov oziroma se ne prenaša tako, kot se prenaša pri nas, ampak tudi ko je bil COVID, tu in je bilo zaprto vse. Saj mi smo res imeli zaprte dvorane, pa ni bilo gledalcev, ampak ne vem, ti nisi rabil maske za iti v trgovino. Ja. Ok, vse je ne, po eni strani prav, da imamo ali da nijamo. Jaz se ne spuščamo to, kaj je prav, kaj ni prav, ampak oni niso zahtevali dejansko. Ne? Tako da pač pol se ni nosilo mask, ne, ja. Recimo. Jaz sem imel COVID, ma, jaz sem ga imel, ker so bili drugi tuj v ekipi. Kdaj COVID. Si ga imel? Hitro? Jaz sem ga imel oktobra. Ja, lani. Hitro. A ne, takrat? Takrat ti si gledal, a tistega, ja, okej. Tako da, pač, ne vem, Poljaki so bolj tako, no, ne briga njih malo. Ne, sva se prej pogovarjala, imeli so pač vrhunsko pravilo, ne. Kao stadioni oziroma dvorane so lahko odprte do 70%, če pa je vsaj 30% cepljenih. Pocepljenih, ja. Torej, pač od 100% do 30% cepljenih pa lahko polna dvorana, veš, da 30% si pa naše cepljenih, tako je, ne? Lahko to. Sem pa se prej spominjal, veš, kao, to je bilo prvo prvenstvo po COVID-u, ne? Ja. In potem pravila, ne vem, testiranje bo na 48 ur, maske obvezne tam pa tam, ne vem, kaj vse in pol prideš v Ostravo, ne? Pač vi ste istak hodili pri drugem hodu, ne? Pri istem hodu, ko smo mišli čez parking. Da poznaš pot, kak prideš do igrišča, si lahko prišel do igrišča brez kakršnega koli potrdila, brez maske, pa brez akreditacije, ker te doben ni pogled. Ti si lahko prišel do igrišča, na igrišče si lahko stopil. Mene mislim, da v četrt finalu me en fant, en varnostnik, prvič me je za akreditacijo pogledal in mi je rekel, da ne smem. Ne? Pa sem rekel, če imam številko, ne? Pa rekel, no, this is 5. Ja, ja. No, zdaj ful pretiravam zaradi tega, ker nimam niti toliko dobre angleščine, ne. Samo kazom je 5, ne. Pa sem še, če je 5, pa ne, kao za 5, če imam 5, sem se ga malo gledal, sem šel kar dalje, kaj boš. Ja, ma ni, tam tisto Ostrava, s kar smo mi delali teste, je bilo tako, da ti je malo tu požgačkala po nosu in težko. Ja, a vam je, boš pozitivno na tak. A vam je v Kastnovicah isti gospod delal. Teste z zlatim Rolexom. Mislim, da jih niso mi delali več v Katovicah. Mi smo takrat delali in pač majster je kaj je že, Jasmino, ne? Uh-huh. Jasmino je test zel in vmes, ko me test je malo je stran gledal in se pogovarjal s tistim, ko je zraven njega sedel. No look test smo rekli, da je to, ne? Aha, no look, ja. Ja, tak pol veš, kak so bili testi tam, ah. Pa smo vsi preživeli, ne? Ma, ja, seveda. Zdaj se spet nekje vračam, a jaz mislim, da ne bo nič.
Mas upam, da gleda ta september pa to, da bo ok, ker enostavno tudi, ne vem, če spet se neki pogoji postavijo, mislim, da tudi malo pri folku. Ja, seveda, je nek strah, ne, dobiš strah, ne, kaj je bilo toliko pa toliko kuženih. Težko, ne? Jaz dobenega ne posvam, pa če te je strah, pa če imaš masko, gleda, ok, vredo nosi, se ni problema, ne. No. Če ti je to ok, ne. Samo potem pa pač vse ostalo pa kar trpi zaradi tega, ne. Če potem nekaj se začne spet nazaj ovajati, ne. Bomo videli, jaz sem pozitivn glede tega in mislim, da... Samo glede tega, ne. Zaradi se gleda vsega, jaz sem da ful pozitivno, ampak... Pa tudi realno, kar dosti kratno. Ej, koliko ti, ne vem, koliko ti da tega dodatnega zakona energije, polna dvorana, pa zdaj ne govorim samo o naših gledalcih, recimo tudi v Katovicah. Ti tudi, recimo, če proti tebi navijajo, te počgeto. Pa ja, jaz nimam nekih težav glede teh gledalcev. Jaz, meni, če so, če jih ni, je lepše, če so. Pa veš, kaj mislim reči. Pa seveda ti da sploh doma, ti da sploh, kot se poje zdravljica brez spremljave in tako, to je nekaj nepopisnega. Ne. A si gledal te posnetke, kaj potem za nazaj? Sem gledal, ja. Ma zdaj, recimo, sem podržal to nekako zdaj, ko je bila ta basket. Ko so igrali za Hrvaško, mislim, da je bilo kar nekako podobno. Ja. Na istem nivoju vzdušje, kot je bilo takrat na evropskem prvenstvu. A si bil na tekmi? Ja. Nekateri pravijo, jaz sem sicer sedel malo više, ampak oni nekateri pravijo, da je bilo še pri nas še toliko bolj, samo jaz ne moreš to tako ocenjevati. Ne. To je zdaj tudi že kar nekaj let nazaj. Ne. Ja. Ampak ja, no, če je tako vzdušje, je res vrhunsko vzdušje. No, tako da. Ja, jaz na tekmi sicer zadnji na basketu nisem bil, tako da ti ne znam primerjati, niti ne, ampak tisto zdravljica je bila pa res bolana. Mislim, jaz sem tudi čakal, ne vem, meni je osebno, mi je poljska hina ful všeč. Ful spevna, ful pač taka slovanska, lahko rečem, da je, ne. In sem pričakoval, da bodo boljše zapeli, kot so. So dobro zapeli v Katovicah, ampak mislim, da so naši navijači zdravljico boljše odpeli na tistem Eurovolju. No, jaz mislim, da so oni tudi lepo nas požgali takrat, ko so zajebali himne, ne. Tako da ja, no, mislim, vse je bilo tam nameščeno. Ja, misliš, da je bilo slučajno? Pa ne more biti slučajno. Na kak slučajno, kje? Vse so vedli. Le za tiste, mogoče, ko ne vejo, ne. Valjda so vam spustili srbsko himno, ne. Ja, ja. In jaz tako, kaj je to zdaj? In kar enkrat Vinko. Ja, Vinko je prvi skočil. Ja. Potem pa, sorry, Vojček. Ja, ne vem, to so se shvatili. In potem najboljše je bilo, ker so rekli, zaradi tega, ker pa drugo tekmo, ko igrajo, so pa prvi Srbi, ne, kaj, prva je bila slovenska valjda himna, ne, ali pa prva polska? Ja, prva je bila slovenska. Ker je prva himna srbska, ne, in so zamenjali tekme, ne. Ja, ki so igrali Srbi pred nami, kao, ne, z... Za vami so igrali. Ni za vami, pred vami. Ja, za vami so igrali, ja. Ampak ne moreš, no, ne moreš pač. Ne, in potem jaz, valjda, gled, pač toliko sem začel razmišljati, pa mi ni dalo spati, sem šel gledati, grem jaz gledati, katero himno so prvo igrali, ne, tam. Valjda so italijansko, ne, je bila druga srbska, in pač tudi ta izgovor ti ne pije vode, ne. Mm. Ne, to je bilo vse nameščeno. Po mojem, no, te organizatori so malo probali, ampak. Ampak ti... Si rečeš potem pri sej mami cuti, ne? Ma seveda si, veš da si, kje je spoštovanje, ne? Sej pri himni pismo, ja. Ne rabiš kje druge, ne? Če že. Ampak... Je valjda nek protokol pa spoštovanje do države, ja, pa, ja. Tu smo, ne? Epika zdaj, ja. Ne zmaga boljši, ne? Ja, se. Na koncu, ne? Se na koncu zmaga boljši, ne? Mah, ja. Če imaš srečo, tu imajo oni, ki ima več sreče. Ma ne, se Poljaki imajo pač, koliko sem jaz gledal, imajo strašno ekipo, ne? Pa še vedno, so še vedno kapetane zašal, ne? Ma dosti so menili. Ja. Kdo misliš, da bo na tem, po tvojem mnenju, favorit, razen Francoza se pomenila na tem svetovnem prvenstvu? Ja, mi, ne. Ja, to itak, ja. Razen vas še. A ne vem, sploh. Američane imaš Brazilce, imaš vse, mislim, dosti ekip. Je pa potem kar... To je 24 ekip. Neko čudno naprej tekmovanje, če si prvi ali pa če si drugi. Ja, sedem tekem je vsega. Sedem tekem. Vsak, pač, ampak može biti vsaj tretji v skupini, ne? Ja. In pol se gre na izločanje že, ne? Tako da. Potem pa gre za res. Ja. To smo dobri, ko gre za res. Jaz to pa res, ne? kak pa je zdaj, recimo, kako je vzdušje v reprezentanciji? Nov selektor je malo drugače, ne? Na Giuliani ste bili navajeni dve prvenstvi, ne? Giuliani je kar bil 3 leta, ja. Pač, vzdušje je okej, mislim.
mi tako se poznamo med sabo, vemo, ja, kdo kaj za koga, od koga. Res smo skupaj že, ne vem, 10 let, pa še več. Ja. Zdaj, jedro ekipe, ja, se pridejo kaki mladi, pride kdo zraven, ampak nekako 10 igralcev ostaja istih že res. Ja, 12 let. Pa tudi praktično se ve, kjer je tista udarna postava, ne? Pa je tista udarna postava na koncu, tudi če se ne ve, če se ve, itak igra tisti, ki je v najboljši formi. Zakaj? Zato, da pač pomaga reprezentanci, ne? Se ni tu zdaj, da mora igrati zato, ker si tu že toliko in toliko. Ja. Pač igra tisti, ki je boljši, igra bo tisti, ki je boljši. In bomo videli, mi se dobro pripravljamo, vsak se mora sfokusirati čim bolj na to svetovno prvenstvo zdaj in dati res tisti maksimum. In tako je, ne? In tudi Gasparini se je vrnil za prvenstvo nazaj. Ste ga pogrešali na tistem Eurovolju na zadnjem? Pa ja, Gaspa je pač Gaspa, ne? Gaspa je nek tak pozitivc, ki je na vseh stranih, pa na nobeni ni. Pač ja, on je... Jaz mislim, da je manjko. Jaz mislim, da je super, da je z nami. Tako da, jaz sem vesel, da se je vrnil zdaj nazaj, no, za to svetovno prvenstvo. E, ko si govori o pozitivcih, ne pozitivcih, je tudi tvoj cimer, ne? To pa ja. Prvi nasmešek reprezentance, ne? Sigurno. Ale, največja faca. Pajo, ja. Pa je ful. On je res pozitiven. Si lahko slabe volje zdravi njega sploh? Ja, jaz ne moram biti. No, jaz sem cimer, odkar sem prišel reprezentanco z njim, tako da jaz ga poznam res še kako dobro, no. Ampak Pajo, ko popizdi, ne. A res? Ja. Zna? Mi se pošaljamo, da Pajo to, ko ribica crkne, začne plavati na vrhu vode, ne. Ja. Ko je težko živeti, ampak... ampak ja, ne, Pajo je pravi. On popizdi, ko je treba, no, ko bom rekel. Ja. Pač res, ko vidi, da že grejo vse, ko vse tone, on kar zna lepo, ja. Zdaj, pa se je doskrat že zgodilo to? Koliko pogosto se to dogaja? Danes na treningu, recimo. Res? A je imel? No ne, pa se zgodi. Se tudi vsak popizdi, se tudi jaz popizdim. Se ni tu zdaj, da on samo pizdi. Ja. Ampak ja, no. Ni glih on prvi pozitivc, ki bi ga omenil v ekipi, recimo. Koga bi omenil prvega? Pa Gaspa je Gaspa, tak. Okay. Gaspa. A popizdi tudi, če ga v PlayStation naviješ? Pa ne igrava več. Ne igrava več? Ne igrava več. Zdaj igrava bolj filme, pa se bolj tako. Igrava ping-pong, veš? Tak namizni ping-pong. A ti ga tako malega, mi imamo tudi v redakciji. Piza se težko navadi, da krajša miza ni. Ja, rabiš nekaj časa, ne? Ja, se nadrkaš, ne. Igraš forehand ali backhand? Mah, kaj te vem, samo cepamo mi. Ja, to moraš priti v redakcijo, ne? Da vidimo, kdo je najjači, ne? Zašto, ko vas nadirali. Sta natrenirala dovolj? Ja, lepo cepamo to. A imate v sobi prosto, da si ga prinesla? Ja, od Žigana, od Šterna. Aha. Žiga se je prinesel in pol je pri nama, ki se družimo dosti krat. Žiga se je tudi poznal na zadnjem Eurovolju, da je praktično bil zraven, ne, ampak ni bil zraven, ja, ni mogel igrati ene tekme, ne. Ja, bi ga rabili, veš, da bi ga. Prvi, škoda, prvi pevec reprezentance pa Tona, ne? Ja, Tona pa ja. Ja se spomnim, ko sva ti dala z Maticom tisto kamerco za tisti prispevek, ne? In potem pridete na trenik in ne vem, kjero pesem že, neko zimzeleno slovensko si je prepel, ko je prišel na trenik. Vedno prepeva. Druge tudi povavite na ping-pong ali samo nabijate? Kdo je najboljši? Kdo je šampion reprezentance? Ma ne, mi štirje igramo tako. Jaz, Pajo, Žiga pa Tona. Aha, okej. Okay. Ampak ona dosta nadrka na te polini, ko te odbije, pa pardoni, pa... pa mreža, ne? Nervirajo me, veš kako. Imate tudi drugače kaj v reprezentanci, ne vem, take male tekme, mala tekmovanja, ne vem, zasem videl, da pri basketu imajo ta rocketball, veš, kot ta očel. Nimamo nič tega, pismo, veš, kako je bilo dobro to, po mojem, tako da imamo tu pa tam na kakem segrevanju, da se malo tako pohecamo, ne. Nimamo nič tega, pismo, to je škoda. To oni imajo na ogrevanju, to ne. Ja. Oni pač imajo pač tisti stretching, pa to pa se s tem ogrejo, ne. Pa ful dobra stvar, ne. Ful dobra stvar, smo probali zadnjič, kaj je tam. V fitnessu imajo to zadi in smo provali malo tako. Zanimivo. Drugače, ti v klubu so se prepogovarjala, ostajaš na Poljskem? Ja, ostajam na Poljskem. Še eno sezono imam pogodbo, pa pol nas upamo še podaljšali za kako. Si se nekako našel na Poljskem, ti je najboljši tam, si se tudi na življenje najbolj navadal?
Pa jaz mislim, da smo se kar fajn vsi v bistvu jeli, cela družina, ki tako so z mano. Tako da smo zadovoljni, jaz sem zadovoljen, moja je zadovoljna, Tamal je zadovoljen. Jaz mislim, da če še ostanemo kako leto, dve, bomo vsi veseli. Tamal je še ne hodil v šolo, ne še? Ne, zdaj, v bistvu, on je 6 let, bo imel zdaj avgusta. Ampak na Poljskem je tako, da ne greš z 6, ampak greš z 7. Tako da je v bistvu še ta mala šola, že obvezna, ampak greš tipo na to malo šolo, no, ampak je v sklopu šole, ampak še kot vrtec. No. Sem pa slišal, da ful dobro poljsko govori, ne? Ja, mali oblada. Oblada poljsko, italijansko. Boljše od tebe? Ja, itak. Govori kot Poljak. Res? Ja, čisto, čisto. Pa kaj to zaradi družbe pa to? Ja, vrtec, valjda. So mali se naučijo takoj, ne? Mali so dobro, ja. Tako je to odnese, ne? Stari trotli pa, jaz sem Duolingo, nabijam španščino, ne? Veš kaj, nimajo zadržkov, ne? Ja. Nimajo... Kaj, mi mogoče, ajde, jaz niti nisem tako, jaz tu kar grem, pa probam. Večina je pa tako, da pač jih je sram, ne? Probat, ne? In pač oni pa ne, ne? Pa se sporazumejo in pijajo, ko spužve in gre, ne? Jaz sem poslišal tudi, da si bil, pač takrat, ko se vojna začela, da bila ti in tvoja žena kar aktivna tudi pri pomaganju, da ste pomagali beguncem z živalmi, mislim, ne? Ja, kaj? Moja je pomagala dosti, ja. Ona je bolj ljubitelj, se ne, jaz tu je, ampak ona je res ekstremno. Ljubiteljca živali in pač tam je bilo dosti teh psov in mač, ki so bili pač zapuščeni, valjda, ki kar vzameš dejansko, kar je najbolj potrebno za tvoje življenje. Ja. Saj jaz si tako predstavljam, zdaj ne vem, no. Moje bi verjetno nabasalo vse pse nekaj, ampak ker je to del njega življenja in je to bolj pomembno za njo, ampak več, dosti jih je bilo, no, dosti psov, dosti živali je ostalo tam in pač ona je nekako pomagala z nekimi dobrodelnimi akcijami in tako, da je zbirala hrano in tako. Če sem prav videl, na družabnih omrežjih se ostali brez enega živalskega člana, tako da tudi moje so žali glede tega. Koliko imate zdaj psov pa mač pa vsega? Pa imamo mi dosti, imamo cel živalski vrt. Imamo 4 pse in eno mačko golo. Aha, okej. Okay. Niste imeli še več mačk? Ne. A potem sem jaz na robe gledal. Vem, da pač v kolidam fotke se mi zdi, da ful vsega, ne? Ja, je bilo, ja. 5 psov, zdaj je ena šla in mačka, no, tako da. Da so ostali 4. In kakrš potem na sprehod? Jaz vam drugače v Mariboru imam 2, ne? Ja. Pa že to dobro, ena je okej, okay, lahko imam brez vrvice, ne? Vem, da ne bo šla nikamor. Ta drugi, ta starejši, pač mu nisem čist zihar, da ne bo nekam otava, ne? In pol, ok, imaš enega, če že greš v mesto, imam pol 2, ker pač, če imaš pa 4, pa... Ja, se v bistvu ne greš nikoli sam za 4, no? Če že greš, pa itak imaš 2, ne? So povodci, ki imaš kao na 2, ja. Na 2 hakelčka. In pač greš tako, ne? Vse so navajeni tu oni, veš, se nekaj ne premetavajo med sabom, oziroma prepletajo, tako da. Če pa gremo skupaj, pa itak je... Ampak večinoma gre tako ona. Ja. Ona to poskrbi, ki jaz z mojimi treningi in z vsem, da še hoje na sprehode. Torej, ni on najbolj boga? Ja, na njo se najbolj navezani vsi. Ker oni dansko zberejo, kdo je vodja, kar dela, ne? Tistim, s katerim je največ, potem se nekako naveže. Jaz vedno, ko sem imel psa, ne, sem vedno pač mislil, ok, bom jaz gazda, klinac, vedno. Vedno so mamo potem vzeli, ne? No, ja, kaj je bilo največ z njimi, verjetno, ja. Ne? In pol se tako odločil, ne? Si pa imel, če se vrnemo nazaj na klubsko kariero, kar pestro, ne, Italija, pa potem Kitajska tudi mest, ne? Kaka je potem kulturna razlika, ko greš iz Italije, recimo, na Kitajsko? Katastrofa. Res? Ma valo, tak je, tam je drug svet, res. Pač, ne mora se niti predstavljati, ko priješ enkrat, ja, še le vidiš, ne, kaka je razlika, pač. Že sam kvaliteta življenja, pač, kvaliteta zraka, če smo že pri tem. Ja. Ker čutiš prav tisto, da težko dihaš, ko si nisi navajen. A ni gost pa to, ne? Ja, pa ne, imaš skozi nek pol nos, misliš, da imaš skozi neke stvari po nosu. Mislim, ni, meni ni bilo všečno. Koliko časa si bil tam? 5 mesecev. Pa je bilo dovolj? Dovolj. So plače pa verjetno vredo, ne? Ja. Sem poslišal, da si tudi imel neko noro frizuro na Kitajskem, ali si razmišljal o njej? Na Kitajskem, ma ne vem, nekaj sem se dal delati, nekaj njihovo, ne vem kaj sploh. Nekako trajno, ali kaj celo? Kot trajna. In kak to zgleda? Moj zakon. Res? Tako bi si dal, če bi imel to.
Pa vse verjetno je, ampak jaz nikaj nisem ne iščem tega. Ampak dobro, kaj to so daljši? Ma ne vem, tako ti zavijajo neki gor, neko folijo, ti dajo ne vem kako neke tekočine in to je to, niti te ne dajo pod neko toplo, ali kaj je že tisto, kaj to pride čez. Tisto haubo dejansko. Ja, ne, ne vem kaj je bilo, ne vem, kot neki taki dredi se naredijo, no. Uh-huh. In potem tako stoji in je tako skravžljano in stoji gor, no. In koliko časa ti drži to? Ma ne, to je mogoče en mesec. Pa so to dosti? Ja, vse drži, drži. Kaj to pa vse ne? Vse bo drago za znored, pisno. Res? Ja, ful. Se spomnim, da je bilo za znored drago. Tipo, ne vem, 250 evrov za to, samo da ti dajo gor, tipo to. Ja. Ne vem, kaj je to bilo. Kako so na splošno cene tam? Takrat da je? Šangaj je kr, no. Je kr drag. Sploh pa zdaj, če ti ajde, če zdaj ti ne hojiš dih po teh lokalnih restauracijah in to, kar ne moreš. Ja. Ki pride tako iz tebe vse, ja. Je draga hrana, ful. Tako, recimo za... Kako to misliš, da prijel se, pač, da bi se pa zastrupil? Pač dobiš, mislim, dobiš drisko, valjda. Ja, pa kaj misliš, da so oni toliko bolj navajni, ali kaj ja, na to? Res? Ja, so, so. Pa ne, vem, tu in mi, ko smo pač, zdaj smo kupovali neko evropsko hrano in tako pač bolj, ne? To je ful drago, to je res nerealno drago. Ja. Tipo, ne vem, uvožen piščanec, ti pač ne veš, kaj dobiš tam. In mi smo šli pa... Pa če je piščanec, ne? Ja, itak, jaz ne se res, ne moreš, ne moreš vedeti točno, kaj boš, ne. Ker tam je vsega, tam je vsega. Moje so šli, šle tipo z, po neki tržnici, to je bilo tako, to je bilo meso, pa je kar tekla krido, pa je bila riba, pa je bilo sadje, jajca, milijardo jajc, tipo. Pa ne to pirje, ne? Ne, tega nismo videli nikoli, te živali tako nismo videli, ampak ja, je bilo, tako je bilo kar vse nametano gor po tistem pultu. In se ne kupuješ tam, ne, ki si ne upaš. Valjda. Sanitarna inšpekcija. Ja, ki je tega tam. Mogoče zdaj, jaz ne vem, kako je zdaj, ampak... In kaj si potem jedel tistih 5 mesecev, ko si bil tam? Pa ne, pa se ti pravim, da pač smo ful zapravili za to, za to hrano. In bila neka trgovina tipo evropski izdelki. Tu ne, lahko si kupil pršut iz, od Parme, pa ne vem. Ja. Parmigiano, Reggiano, pa tako, ne, sire. Si dobil vse, sam si pač preplačal tipo 6-krat. Ja. Ne vem, pizza margarita je bila 25 evrov. Pizza, ko na Islandiji. A veš, pač ful drago, no, ko greš enkrat tako, se ne greš niti vsak dan, ne, ampak... Na Islandiji je isto praktično, mi smo takrat bili enkrat pivo, ko je happy hour, dobiš mogoče za 8, drugače pa 10 pa gor. Ne, drago ne. Ful, ja. Bolano. Nerealno. Bolane cene, pa isto, burger je bil 20, pizza 25. Ja, isto. Samo pač standard pa tudi toliko večji, kot je tu, ne. Pač vsa na Islandiji, jaz ne govorim za Kitajsko, ne. Ja, Kitajske ne bi rekel. Ne, ker tam, če si rekel, da so navajeni vse to jest, ne, potem verjetno. Kake so predvsem cene potem v teh lokalnih njihovih? Ma nisem šel niti. A, nisi šel ne, niti. Ne, upa, sve ne sem imel pojetsko. Znaš. Fašeš nekaj pa... Ja, ki ne veš, sve pol enkrat sem, nekaj sem zboleval mes. Ko eno korono sem jaz dobil takrat, jaz se sprav spomnim. Sicer sem bil slab, tipo... Ti si bil, katerega leta si bil tam? 2019. A, okej. Okay. Jaz sem takrat faso 2018-2019 sem jaz bil tam. Tipo 4 dni vročina ful in nisem mogel dihati tako, ko neka korona. Mm. In sem me našopali z ne vem čem v bolnici z nekimi infuzijami. In kaj pol, kar sem bil kar na čudežno dober, kar naenkrat. Ne vem, kaj so mi dali, iskreno. Res. Ja. Ampak ja, no. Nisem ti spraševal, verjetno ne. Ja, ne, ker sem bil tako slab, da samo pomagajte mi. Mogoče si imel predhodnico neko korone. Ne vem, ma je bila ful grave. In tam imaš isto, imaš tipo, imaš prevajalca. Ok. Imaš svojega šoferja, ki te vozi na trening, ki na treningi so, ne vem, res so, uro in pol po tisti gužvi, nazaj dve. Kaj pa vlaki pa to? Ja, vlak se isto, te podzemne so, no. Ja. To se po mestu super, ampak da greš tam do, tipa, do trening kampa, ki smo živeli v centru, da greš ti do trening kampa, to ti isto vzame uro pa pol. Imam pol isti, reke. Isto. In še pol moraš presedati, prestopati, tam se sedeš kot gospod, se pelješ in čao. Bi še šel nazaj? No, mogoče. Za pravi dnar, ne? Ja, veš kako je, zdaj, ko sploh 30 pa plus, pa veš, da greš, pa probaš, ne? Ja. Čim več, čim dlje. Samo lahko prečeš zdaj, da si v tistih najboljših odbojkarskih letih, ali ne? Pa ja, mislim, da
Mislim, težko je reči, kdaj si v najboljših odbojkarskih letih. No. V bistvu si najboljši v odbojkarskih letih, ko nekaj dosežeš. Mm. Zdaj, če bom od danes do mojega 38. 40. ne bom dosegel nič, bom težko rekel, da sem v mojih najboljših odbojkarskih letih zdaj. Ne. Tako da, bomo videli. Vsaka sezona je nekaj zase. Ne. Kako se počutiš, recimo, ne vem, v primerjavi, recimo, ne bomo zarekli 2019 odbojka prvenstva, ker je pač 3 leta nazaj, ampak rečemo 2015. Malo se počutiš boljšega. Otrujenega. Ja, otrujenega. Veš, kot to pa tista trojka sprida, ne? Ja, otrujenega. Mene se zdaj, ajde, danes se počutim otrujenega, ampak je res delamo dosti, ne, zdaj. Res treniramo dosti v fitnessu in v dvorani, ampak... Ampak veš pa, kaj, kako delati, ne, in kako trenirati, zato da boš ti v bistvu v najboljši formi, ne greš kar nekaj z glavo skozi zid, mogoče, kako smo delali to takrat, ampak vsaj je zasebno. Tako sem jaz delal to takrat. Koliko tak, pač, do katerega leta misliš, tak zdaj, če te bom hodil. Dokaj boš hodil? Ja, ja. Jaz upam, da čim dlje. Ti najboljši ponavadi vztrajajo do? Ma tam, 38. 37, 38, 39, tako. Res, če imaš srečo, da ti igraš do 40-tega, je vrh. Ja, je pa, dobro, ok, je pa kar, ko gledaš šport, zahteva, ne moreš biti eksploziven, moreš biti skočen, ne? Ko ti to enkrat gre, verjetno. A se to je tisto največ, kar je razlika, recimo, v teh ekipnih športih, če gledamo basket, pa če gledamo fuzbal, pa ajde rokomet tudi. Ma ti lahko pol na neko rutino, da izvlečeš nekaj ven, ne? A težko ti na rutino viš, pri odbojki, veš, kaj vseeno... Ne, mislim pri drugih športih. Ja. Veš kaj, basket, ne vem, zdaj sem se pogovarjal tako malo s fanti. Oni nikoli, mislim ne nikoli, oni nimajo zdaj konstantno en teden treningov kontakt. Ker je toliko večja vrednost za poškodbo. Isto rokomet, kje bojo oni se ruvali non-stop. Ja, itak, ja. Fuzbal, nikoli ne igrajo 90 minut na treningu na celo igrišče, ne? Pač mi pa vsakič napolno. In to zjutraj, fitness itak, da te ubije. Če nijaš fitnessa, imaš sprejem, kar je še res najlažje od vsega, ki imaš tisto en uro ali pa še manj, samo drill, samo si tam, cap. In zvečer, kaj? 2 ure, 2 ure pa pol, ima napolno. Ja. Vsak skok, vsaka reakcija je eksplozivna. In, ja, no. Ni za telo najlažje, ne? Ti vzame davek, ne? Odbojka je ful slabo za sklepe, za cirkulacijo kot nasplošno. Nasplošno vsega. E, kak je za sprejem? Videl sem zadnjič nek posnetek, da imate neko mašino, ko vam zdaj žoge nabija. To je za sprejem? Ja, za sprejem, ja. Mislim, v bistvu ti lahko delaš, to je obrambo, blok, ma to ne dela noben. To je v bistvu bolj za sprejem, no. Koliko močno ti je? Žogo, kot tisto, kar nabije, veš, tisto, ne, 130, 135 nabije, ne. Jaz sem na fuzbalu gledal, so isto imeli, ne, isto malo za proste streljanje kazal, da dejansko ti lahko pač tista dva valčka sta in ti lahko daš, da se en vrti hitre kot drugi in potem ti felš dari, ne, ti da spin, ne. In je rekel, da to ti z polovice tako bombo za nogometno žogo nabije, da pač nekdo, ki ni pravi golman, pač ga dobi, ne. Ja, ne, mislim, tam je še pa... Ne, pa spet nek drugačen sistem, ne, tiste mašine in tak, še žoga je trša, močne, težja in vse, ne. Je spet drugo, ne. Ampak ja, to je kar lepo, no. Kdo ima zdaj najmočnejšo servo še vedno? Kdo ima rekord? Ma Zajcev še vedno? Ma veš, da ne vem. Tebi si ti po resnici povem, ne vem. Tebi so kdaj, pač so ti merili, koliko si imel najmočnejšo servo? Ma merijo. Pa sem imal, mislim, isto imam na treningu, malo skozi, pač ta za hitrost servisa. Ampak na sredi se, ne vem, pride tam do 115, 120 mogoče. Kaj pa spike? To pa se ne meri. To pa, te težko meriš. Je manj, veš? Viš da, je manj? Ja. Je manj, ker je drugačna tehnika, ne vsega. Tam se res naložiš. Ja. Ne, tam pa si odvisen sam od sebe, ne? Ja. Pri napadu pa si odvisen tudi od podajača, od žog, od vsega, ne? Ja, jaz sem mislil zaradi tega, enostavna pač fizika, ne, ker dobiš ti potem kontra, ne. Tudi malo dobiš moči od podajalca, ne. Ja, ampak po mojem je servis slušnejši. Vse je tako, ko gledaš na ta VNL, oziroma to svetovno ligo so imeli skozi te meritve. Pa ne, tam 110, 112 je tako udarc v napadu, servis pa lahko tudi do 130 gre. Mm.
Pa potem sploh, ko je malo lažja žoga, potem proti koncu že kar zavijati, potem začne. Vem, tisto, ko se ogrevate na pred tekmami, ne? Potem mi smo ponavadi novinarji smo zada, ne? Potem se ogledaš, da kaj ne fašeš, ne? Ja, tam pač prije kak floatič tu je, vmes. Kar se da rotacija narediti, ne? Na žogi. Kako poteka float? To je brez rotacije potem žoga, ne? Ja, v bistvu žoga tako zaplava, v bistvu, ja. Malo po zraku, no. Zato, ker pač nije rotacije, da bi rezala zrak, ne? Mm. Ampak ja, pač float je, da ponš ti brez zaklopa v zapestja, ne? Mm. Da nekako pol to ostane mirna, ta žoga, ne? Ja, to recimo Ronaldo dosti krat pri prostem celu, ko je udaril, ne? Je udaril pač brez rotacije, ne? In potem je letela, ampak tudi pač je dokaj nekontrolirano to pri tem, se mi zdi, ne? Ja, zdaj, malo sreče, če je zdaj taktično servis, sad greš ti na polno. Mm. Težko boš na polno udaril float servis. Ja. Ne. Se vi ste dogovorjeni pač v bistvu, kdo verjetno kak servis tavče, ne? Ja, imamo nek sistem tuj, ne? Mm. Zdaj, če naredim jaz napako, pa prije za mano pajenk, ne bo šel tavč na polno, ne? Ja. Pač da ne naredimo nekih serij napak zaporedoma, ne? Ja. Kar je pač tudi ful pomembno za ne samo za break situacijo, ampak tudi za side out pol, ki ga delamo mi, ne, ki imajo valjda oni vedno free. Mm. Kaj misliš, da še tisto stvar, na kateri boste mogli najbolj delati pred samim svetovnim prvenstvom? Mogli, zdaj ste imeli tisto zadnji turnir svetovne lige. Ja. Kake ste neke odgovore dobili? Takrat ste bili praktično zdaj pod novim sektorem prvič celotna ekipa skupaj, ne? Ja, mislim, jaz sem oddelal, ne, mogoče 5 treningov, 6 z njim, no. Ampak jaz mislim, da bomo sigurno mogli nekako se uigrati čim bolj, no. Pa da bomo pač držali ta servis, sprejem, pač v bistvu vse mora se poklopiti. Veš, kako je to svetovno prvenstvo, ti imaš 7 tekem, res nimaš časa za noben kiks, ne. In bo mogo kar biti vse na kar visokem nivoju, no. Pač pri nekaterih športih, ok, začeljamo nogomet ali pa, ne vem, košarka, je včasih evropsko prvenstvo skoraj da težje od svetovnega. Dobro, pri fuzbalu dobiš, ne vem, Argentino, Brazilijo zraven, občasno kak Afričan pride do četrtfinala, pa kak Azijec, ne, pač oni Južnoameričani so ponavadi zraven. Pri basketu imaš itak Združene države, ne, pa mogoče, ne vem, Avstralce, pa včasih Argentince, pa Brazilce, kak je pa tukaj? Je dejansko so še vedno najmočnejše države, evropske države, ali so potem tudi Američani, Brazilci tudi močnejši še? Ma so, ja. Mislim, da pač, recimo, da je svetovno prvenstvo neki upgrade evropskega, no. Mm. Ker pač še res pridejo. V bistvu so na svetovno prvenstvo vse najmočnejše evropske države, mm-hmm. plus se na zelo visokem nivoju svetovne reprezentacije, ja. Kot so Brazilija, Amerika, tudi Argentina, Kuba in tako naprej. Kuba si, ali tako. Pač tu je res pač pol res samo še ena stopnička više in jaz mislim, da je res svetovno prvenstvo je tisto najmočnejše prvenstvo, no. Jaz upam, da bo zdaj tudi, ker zdaj nosi sistem kvalifikacije za olimpijske igre. To sem te to prašal, da sledi. Da bo tudi olimpijske igre nekako pršle na en tak nivo, ja. Kot je svetovno prvenstvo, ker pač ne vem, tam je bilo 4 reprezentance na olimpijskih igrah, ki ne bi mogle biti na olimpijskih igrah. Koliko je reprezentanc na olimpijskih igrah dejansko? Mislim na 12. 12, isto kot basket. Ja, mislim na 12. In ne vem, tam imaš po celinah, koliko jih je, ne vem zdaj točno, kako je tam po celinah. Ker ni vse isto. Mislim, da je Azija ima 2, Severna, Južna Amerika ali Amerika eno, se ne vem, kako je že. Ja. To ne vem točno, kako gre. Jaz pač razumem ta moto, važno je sodelovati, pa to ne... Ampak glej, če si ti... Iskreno, ne, če si ti najboljši v nečem, ne, zakaj ne bi mogel tekmovati? Daj 12 najboljših reprezentanc, ne. Isto recimo zdaj, ne vem, pač se nikoli nismo imeli toliko dobrih kolesarjev, ampak ti imaš kronometer, ne, pa lahko ti en vozi z reprezentance. Daj vse 2, ne, ti si imel Pogačarja pa Rogliča, ko bi mogoče oba dobila medaljo, ne. Mm. Pa lahko pelje samo en, ne, dejansko niso tisti najboljši, ne. Ja, ne vem, mislim, jaz zdaj mislim, da bo nekako ta... Miža bo razširili ali da bo sistem samo se spremenil? Ne, sistem je že spremenjen, okay. Se že ve, jaz ga ne vem točno. Ampak bo... Dosti je pomembna vsaka tekma v bistvu, no. Mm. Dosti je pomembna tekma evropskih prvenstv, svetovne lige, svetovnega prvenstva, ki se vse gleda pol na lestvici FIVB, ne. Mm.
In ta FIVB lestvica se spreminja iz vsake tekmo tekmo. Zato, ker če ti premagaš, ne vem, Poljake, ki so drugi, mm-hmm. ali prvi se ne vem. Ja. Ne, prvi so Francozi, ki so itak so že uvrščeni na olimpijske igre za reorganizacije. Če ti premagaš, zdaj rečem, Poljake, dobiš ti, ne vem, 20 točk. Ja. Če ti premagaš Irance, ki so tam nekje kot ti, mm-hmm. 8, 9, dobiš, ne vem, 3 točke. Mm-hmm. Ne? In ti dosti več točk zgubiš, če zgubiš za nekimi reprezentancami, ki so za tabo. Ne? Mm-hmm. In je tu pač ful nekih kalkulacij in jaz upam, da bomo nekem čim boljšem, nečim boljši poziciji, no, ko se bo šlo. To je verjetno ti tudi ena izmed tistih žel, kar se tiče reprezentance, ne, še enkrat zaigrati na rimskih igrah. Ne? Še enkrat. Pač no, enkrat zaigrati. Mislim pač tako. Ja, vem, enkrat zaigrati. Še enkrat, ja. Mislim, da ja, no. Mislim, da je to vseh teh fantov, ki so zdaj tu, to največja želja. No. Ki pač res se trudimo za te olimpijske igre, odkar smo nekako začeli dosegati neke uspehe. No. Mm. In jaz mislim, da bo tam kar neka lepa prelomnica reprezentance se zgodila. Kaj gledaš na to poletje zdaj? Vi prihajate na svetovno prvenstvo kot evropski podprvaki. Košarkaši prihajajo na evropsko prvenstvo kot branilci naslova. Oboji imate visoke ambicije, samo nekaj časa se bo celo pokrivalo obe prvenstvi. Mislim, da bo cela Slovenija gledala oboje. Ne? No, jaz upam, da bo gledali nas bolj, kot pa ne. Bote tudi verjetno vi basket gledali, ne? Ja, pa oni tudi vas. Ja, absolutno. Ne, jaz mislim, da je tu tako, kar lepo se križamo. No. Kar neki dni bomo se križali dejansko. Zdaj ne vem, kako se križajo tekme, ampak kdaj igrajo oni, kdaj igramo mi. Mm. Ampak, mislim, da je možnost, da se dve, oziroma da sta dve na enak dan. Pač vem, ker pač mi smo prenašali, pa mislim, da sta dve na enak dan. Maks, ali pa mogoče tri. Mm. Tri ja, sem mi pa bolje že konc svetovnega prvenstva, ki je sedem tekem. Konča se kdaj že svetovno? 11. mislim. 11. 13. ali 11. No, ne vem, jaz sem tam. Ker Eurobasket se potem 17. konča, ne? 17. je potem finale. Tako da ja, no, mislim, tisti izučilni boji se bo sigurno kaj križali. Samo je pa, kar je zdaj svetovno prvenstvo bolj natrpano, se mi zdi, kar se tiče urnika, kot pa Eurovolje. Ne? Takrat se spomnim, v Ostravi ste imeli 3 dni fraj vmes. Ne? No, mislim, da bo zdaj tudi, veš. A da bo tudi? Ja, mislim, da bo zdaj sploh, če... Ampak ne v skupini, verjetno, ne? Ali že v skupini? Ma že v skupini, ne vem, če bo glih 1, 2, 3, da bojo okay. Tako zapored, da bo neki somes. Mm. Ker je tu, tudi, pač mi moramo vedeti, da bo tu 16 reprezentanc v Ljubljani, ne? V Stožicah in zdaj ti moraš spraviti nekam 8 tekem na dan, ne? Tako da ne bo moglo biti vse zapored. Ja, itak, ja. In, samo to je kar zalogaj, ne? Da ti dejansko gostiš 4 skupine na koncu, ne? Ja, to je ful organizacijsko predvsem. Z eno dvorano, ne? Ja. Zdaj ne vem, da bi se lahko zmenil nekaj, da bi nekaj dal Zlatorog, ne, da bi nekaj imel Celje, recimo dve skupini, pa ne bo ostane vse v Stožicah. Ne? Vse v Stožicah, ja. Je že to še logistično toliko bolj zahtevno, po mojem, kot pa organizacijsko organizirati vse v Stožicah. Ne vem. Samo, ne vem, takrat, ko je bil Eurobasket, takrat si imel razdeljeno, ne, si imel eno skupino, si imel Celje, eno skupino si imel v Ljubljani, eno skupino si imel v Kopru. Nekaj še bila, ne, ni bilo v novem mestu, pa niso dvorane, mislim, da naredili. V Mariboru tudi ni bila. Kje je bila še ena? Ampak dobro, takrat je bilo že... Kranje, jesenice mislim, da so bile celo. Možno, ampak takrat je bilo že več, je bilo določeno. Ja, okej, okay, Evropsko prvenstvo ja. V Sloveniji in se igra v Sloveniji in ti imaš čas nekako. Zdaj pa ti naprej misliš, da boš eno gostil skupino, ne? Potem na koncu pa še 4, ne? Ti misliš, da greš nekam drugam igrati svetovno prvenstvo, ne? In ga pol dobiš nekako. Veš, in... Ampak vam je verjetno super, da imate doma, ne? A, nam je super, nam je fantastično. Samo pač pravim, ne? Mi pravi videl, da imaš 4 grupe, da imaš do konca tu, ne? Ja, to je bilo toliko bolj močno finančno tam Poljska, da ni več variant. Če so oni dali 15, smo mi dali, ne vem, 5. Ja. Pa veš pol, ne? Da je pač razlika. Ne? Ja, razumem. Prej, to sem prej htel vprašati, pa mi je potem z glave se umaknilo, ko smo se pogovarjali o Kitajski, pa to ne. Ne govorim za o tebi, ampak recimo v svetu odbojke, koliko so tisti najboljši igralci plačani? Koliko, o kakem znesku tu govorimo? Ne vem pač, če so plače javne, ne vem, v basketu recimo za NBA točno veš, koliko McDone, koliko je recimo tukaj, ne? Recimo v futbol tudi praktično vsi vejo, koliko McDone. Ja, ne vem, ti si najboljši, dobijo tudi po milijon.
pač ne vem, jaz mislim, da so tej domači Rusi so kar lepo imajo oni, kar po mojem največje pogodbe tako. Ja. Pol, gre tam, ne vem, rečemo, da je neka povprečna plača dobrega odbojkarja, ne, 150 tisoč. Na leto? Do 200 tisoč. Na leto? Ja. Ok. Pol pa se lahko imaš ti, ali imaš 120, uh-huh. ali pa imaš 350, to je pa čisto 200, ne, pol. Tudi kje igraš, to za igraš. V katerih ligah, recimo, zdaj govorimo, italijanska, poljska? Ja, italijanska, poljska, dobro, ruska je mogoče več, uh-huh. ampak ja, no. V Rusiji pa še nisi igral, ne? Ne. Pa niti nisem želel nikoli. Ne? Ne. Zdaj nekaj časa verjetno ne boš, ne? Ja, pa ne vem, zakaj. Nič nimam proti nobenega. Pa si imel kak kontakt, recimo, da so te... Pa sem imel neke opcije, ampak, ne vem, nikoli mi ni... To je bil vedno v Italija. Niti na Poljsko nisem nikoli hotel iti, tako iskreno. Ja. Ampak zdaj, tako ko sem, je super, no. Ja, zdaj, ko govorimo o Rusiji, ne? Moj prvi teren, ko sem prišel delati na Pop TV, ne, prvi teren, da sem šel izjave imati na neko tekmo, je bila odbojka. ACH proti Zenitu. Okay. Proti Zenitu v Stožicah, takrat, ja. Ne vem, mislim, da je bilo 3-0, koliko za Zenit. In pride, ne vem, spomnim se mi je na njihov trener, pač... Alekno. Ja, verjetno ne. In je imel enega zraven, ki mu je prevajal. Mislim, da mu je celo Kolaković prevajal. Je bil Kolaković takrat je bil trener ACH-ja. Kao pa jaz rečem pač komentar tekme, ne? Pa ne, on če, meč? Pa nekaj pove, ne? Pa se nekaj to pa se druga pa več ne rabim, kaj dosti, ne? Ruščine pa ne obladam, ne? Da za konec mi samo povej še en poziv za svetovno prvenstvo, kaj se lahko navijači obeta, zakaj naj pridejo, kaj si vi želite tudi. Da bi verjetno veseli z Lustra, ne? Ja, skoraj da ne. Itak, mislim, jaz mislim, da je najboljše, da prijejo nekako nas podpret, koliko so nas podpirali tam na evropskem prvenstvu, da nekako združimo nazaj to Slovenijo. Mi bomo sigurno dali so našo energijo in naš fokus na to svetovno prvenstvo in mislim, da jim ne bo žal. Dobro, tudi rekel prejšnji teden na novinarskem terminu košarkarske reprezentance Prepelič rekel, ne, da to pač, kar bo zdaj svetovno prvenstvo, evropsko prvenstvo, ne, da to tudi v teh časih, ki niso lahki, ne, pač itak vse se draži, vse pač ni glih optimalno, da tudi Slovenija to rabi, ne? Da se, tako si ti rekel, enostavno združimo pa enotimo. Ja, da se združimo nazaj, ne? Da nekako pomagamo drug drugemu. Ne? Ker jaz mislim, da če imamo mi 16 reprezentanc, pa da vsaj nekdo pride od teh 16 reprezentanc Slovenijo, kar pomeni, da mora si vzeti hotel, si mora hrano, levo, desno, ne? Je kar nek dodatna kapljica v slovensko blagajno. Tako da, jaz mislim, da se bo nekako tudi Sloveniji poznalo na tem, da bo to svetovno prvenstvo v Sloveniji. Slovenci pa naj, pač naši navijači pa naj gleda, kdaj je v Katovicah, pa v finale, pa naj kar rezervirajo hotele, ja, pa časi, ne? Upajmo na to. 9 ur za avtom, ne, se to ni tako grozno. To ni hodo. Čebo, najlepša hvala, ker si hvala. Bil moj gost, glej. Pa se potem po svetovnem prvenstvu z medaljo se še enkrat slišimo, ne? Okay. Hvala. Da naslednjič se slišimo.